Drage prijateljice in prijatelji športa, navijali bomo za slovenske reprezentantke in reprezentante in veselili se bomo teh olimpijskih iger. Kot je povedala generalna guvernerka Kanade, olimpijske igre so praznik odličnosti in najboljših dosežkov. Teh se že danes veselimo. Veselili se bomo seveda tudi medalj. Župan je napovedal 5. Jaz jih ne bom napovedoval, veselil se bom vsake posebej in veselil se bom vsakega dobrega nastopa, tudi tistega, ki se nam bo končal z medaljo. Zato držimo pesti za naše športnike, veselimo se z vsemi na teh olimpijskih igrah.